Prav lepo pozdravljeni v oddaji Pogled. Tokrat v oddaji gostimo gospodarstvenika Iztoka Živka. Iztok, dobrodošli v našem studiu. Že kar nekaj časa je, ne, odkar se v tem studiu nisva srečala. Kaj ne rečem najprej, dobro večer ali dobro dan, dobro jutro. Ker nam v krivu se bo vrtel, rekel se, da bo večer, zabral dobro večer. Ja, včasih sem bil več na televiziji, ja. Več, ne? Sam ni bil pogoj, sam gospodarstvo, tudi moj sin dirko z motori. Takrat sem bil predsednik nogometnega kluba Zagorje. Tako da sem imela več, občinski svetnik, tudi smo imela več teh radnih kombinacij. Ostanava najprej pri občinskem svetniku. Vam je kaj težko, ko niste več občinski svetnik? Dolga leta ste bili? Ja, mislim, da je 3 mandate, vmes en mandat, ne. Mislim, da smo v tistem času kar nekaj zadev naredili, tako da v bistvu mi ni žal tistih terminov, ki sem jih porabil na občinskem svetu. Ekipa se je zdaj vmes malo zamenjala, tako da ekipe, ki so bile takrat v tistem času, pa ekipa, ko je zdaj nekih je pokojnih, tako da ja. Naj bo mirna zemlja, nekih je šlo pač v penzijo, tako kot jaz, kar se tiče politike, tako da v bistvu mi ni žal. Da imam druge ambicije. Političnih ambicij se mi zdi, da tudi takrat, ko ste bili občinski svetnik, mislim, da na listi LDS niste imeli pretiranih, ne? Bil sem na listi LDS-a, bil sem potem ustanovitni član Zagorja gre naprej. Nikoli nisem imel nekih teh političnih ambicij, ker za mene je politika zelo, zelo, zelo težk poklic, ker v bistvu moš lagati, ne? Jaz pa nisem vajen lagati. Tako da v bistvu ti smo je direktno odnos, pa direktno govorenje in brez laži, se pravi direktno v obraz, v politik pač to ne gre čez. In sam vidiš, da v gospodarstvu smo ljudje drugačen kot v politiki in tudi v Sloveniji uspeva v politiki čist druga branža ljudi, kot pa uspeva v gospodarstvu. Tako da v bistvu tukaj sem lahko občin pomagal v tistih terminih, pač sem... Tudi zdaj smo še vedno v odnosih, še vedno se dogovarjamo, ampak pač nisem več v sami zgodbi. Zdi se mi pa, da nikoli niste bili, kljub temu, da ste bili recimo v LDS-u, da je to nekako spadalo leva sredina, nikoli, da bi predalčkali svoje sogovornike, ne? Aha, z desničarji ali pa z desno sredino se ne bom pogovarjal. Se mi zdi, da ste vedno široko gledali na vse okrog sebe. Ne? To je dediščina mojega očeta. Moj oče, sicer pokojni, že od leta 70, jaz mi je star 11 let, ko je umrl. On je šel nikoli v partijo, da rečeš to, da je ta desnica. On je rekel, jaz sem pošteno, rabim biti v partiji, zato da bom pošteno delal. Tako da v bistvu, to mi ostaje po očetu, tako da nisem nikoli predlajčko. Moji prijatelji so in na levi, in na desni, in na sredini, in kakorkoli, rečemo, dušina je moj velik prijatelj, ne. Pa veš, da ni, ki je bil recimo na desni sredini, ja, krščanski demokrati. Ja, rečem mi, da se tudi, da rečem kolega, pa tudi nisi levo, ne, si bolj desna in sredna. Vse vprašanje, kaj je v Sloveniji ali pa levo, pa kaj je desno, ne? Kaj je opredeljeno kot nek politik za levičarja, ne? Če pogledamo nekatere levičarje, ne, ki so opredeljeni kot levičari, pa vidimo, da se kar koplje v denarju, pa na drugi strani kakšni desničari, pa imajo bistveno več včasih socialnega čuta, kot pa tisti, ki so opredeljeni kot levičari. Tako da pri nas je to malce izmaličeno. Mislim, da ima Slovenija ženski spol, ne? Ja. Tista Slovenija, ne? In zdaj, če maj pozna ženska, žena itak imaš in tako naprej kolega, ne? Ti veš, da ženske imajo vedno problem, ko je levo, ko je desno. Ko bo ženski v križišču rekel 5 levo, boš na sigurno desno. Še ko 5 desno šla levo. Vedno menijo levo, desno. In tudi Slovenija je po ženskem spoli na ve točno, kaj je leva, kaj je desna. Tako da so v bistvu vsi na sredini, ne? Več ali meni. Se še mogoče vidite kdaj v politiki, ne vem, v občinskem svetu mogoče kot kandidat za poslanca, čeprav, ne? Tisto, kar sem prej slišal, biti v politiki pomeni tudi lagati, ne? Na nek način pa res, da vsi lažejo. Zdaj ne morem reči, ampak
jaz hodim veliko po svetu, kot veš. Tako da v bistvu, rečemo, prejšnji teden v Bosni smo imeli nekaj resne razgovore. Bila prva stvar, so mi omenili našega premijeja, pa razgovor z onem komikom Hrvaškem. Tako da v bistvu včasih ne veš, kaj bi naredil. Ne? Poskuša zastopiti državo v čim boljši luči, normalno v tudi na čim večjem nivoju imidžu. Moje ambicije trenutno so pa samo v bistvu gospodarske, se pravi firma, družinske, moj mali Patrik, bom je zdaj 16 mesecev, žena in v bistvu delam nekje, ampak samo preko gospodarstva. Uh-huh. Sem postal predsednik biznis foruma slovensko-bangladeškega. Tako da v bistvu se trudim na tem nivoju, da probamo narediti zgodbo z Bangladešom, čim boljšo. Tako da v bistvu se trudim samo gospodarsko. Povezava firm, ki imajo interes v delave z Bangladešom, da se vključijo v zgodbo in da potem probamo, bom rekel, čim več gospodarsko narediti. No, gospodarskega dela se bova še dotaknila. Omenili ste družino mladega sinčka. Ne? Je zdaj kaj drugače biti oče, recimo v zrelih letih, pa biti oče, ko si še mlad, recimo? Ne? Ja, prvo si starejš, pa boj zrel. Ne? To je prvo. Drugo si tudi pravi malo bolj otroče, ne? Rataš že skvariti. Ne? Tretje, to je res te pomladi. Uh-huh. Sicer imam že vnučko staro, tudi 5-6 let, Gabrielo, luškano punco, smo se učili smučati po novem letu na Pohorju. In ščirko in sina iz prejšnjega zakona, ampak v bistvu zdaj to je treba doživeti, ne? To je neka nova zgodba, s tem, da je moja soproga v sorodu za Brečkoti. Ona je v bistvu od Mišota očeta pokojnega sestrična. Uh-huh. In Patrik že zdaj kaže znanje, že zdaj brca žogo. Pestar 16 mesto. In je to je iz za leta udar. Ne? Tako da v bistvu smo že rekli, da bo naslednji tečaj, ko Mišo pride na lokacijo, da ga bo že učil malo, ne? Če bo star 16 mesecev. Uh-huh. Tako da imamo novo perspektivo v nogometu za gorje. No, zanimivo. Vse ste bili aktivni tudi v nogometu, ampak ne vem pa, če sam tudi kot športnik, kot funkcionar se spomnim pri nogometnem klubu Zagorje. Kot športnik se pa ne spomnim tudi. Seveda, spomnim se pa tudi pri supermoto, pa pri teh minimoto, avtomobilskih ali pa motorskih športih. To je bil moj sin Istok. Ne? Jaz sem bil pa rokomet. Jaz sem zaključil svojo kariero na rokometu. Mislim, da se leta 87, se pravi, sem bil star 27 let, pretrgo ahilovo tetivo. Potem je sledila operacija, 3 mesece v bistvu čakanja. 27 let je že tudi v tistem času bila neka doba športnika, ko gre lahko v pokoj. Zdaj to ni res, ne? Zdaj je lahko športaš do 40-ga. Ali pa takrat še 60, če pogledamo ne? Kasaja. Ne? Ja, takrat je pač skupaj bilo, tako da v bistvu jaz sem potem s tem zaključil. Je pa res, da sem kot mladinc, pa kot kadet, kako so včas rekli, kot ciciban, ne, uh-huh. Probil se športiti, kako smo si probali. Malo smo igrali nogomet, malo smo igrali košarko, malo smo igrali šah, malo smo igrali hokej, karkoli je bilo v tistih letih modern in pač na koncu sem jaz pristopil pri rokometu. No. Tako da sem aktivno igral rokomet, mislim, da je 15-20 let. No. Še na zonanjih igriščih? Še na asfaltu. Še na asfaltu, ja. Malce drugače, ne? Še na asfaltu. Ja, zdaj si ne predstavljam, kako bi sploh te fante znali igrati na asfaltu. Ne. Tudi jaz sem probal, rečemo... Ampak na velikih igriščih pa ne, ne? Ne, na velikih pa ne. Ti si bilo pa še pred mano, to je bila generacija, mislim, da gospoda Manfredota in da jih ostali... Pa gospa Cita Rojko se spomnim, ne, da je ne, tudi ne, igrala še tisti ta veliki rokomet. Tako, jaz sem igral na tem, na Partizanu, no, na starem asfaltnem igrišču. Takrat vem, da so bile to posebne zgodbe, sploh ki je prišel Rudar Trbolo za gore igrati, ne. To je bilo 1000 ljudi na Partizanu, to so bile sirene, navijanje, reflektori prežgan, to so bile zgodbe posebej. Spomnim se, da smo igrali z Rudarjem tekmo k snegu, ko je začel sneg padati. Tako da v bistvu si predstavljali skakanje po asfaltu, pa sneg se ti prijame, tako da pa nimaš kitn, da bi dal gore, ne? Tako da, to je bile posebne zgodbe. Žoge smo imeli velike, težke. Uh-huh. To niso bile te mehne žogce, ki jih ima zdaj, ko se lahko igrajo z njimi, ampak so bile žoge, skoraj pol nogometne žoge.
Tako da ista žoga, ki se je namočila z vodo, ne? To je bila posebna zgodba, ne? Je bila tukaj težka, v ku medicinka. Tako da si jo vrgo na golje, bila že... Vem, da je enkrat en kolega, ki je bil tudi močen Jerman, Zagorjan, ga poznate, računovodja. Smo igrali en skjero ekipo, ko je iz 6 metrov vrgo golmani v glavo, ne? Oh. Ne, nalež. Ampak to je bila žoga težka 20 kil, ne? Je golman sam sedel. Smo ga bdili, ne? Je bil nokaut, ne? To so bili, bom rekel, romantični časi tega športa, ne? Mislim, da v teh igralcev, ko zdaj igrajo, niti jedan ne bi znal na asfalti igrat, ne? Verjamem, da ne. Pa tudi zelo malo jih je na asfaltih zdaj, ki se sploh še kaj žogajo ali pa kaj igrajo, ne? Bolj so doma za računalniki. Ali pa, zato pa prav vesel sem, da tiste starše, ki otroke vključijo v kakšen šport, da imajo organizirane treninge, da res gredo malo tistih šolskih obveznosti ven in da se sprostijo. Ne? Pa organizirano sprostijo. To je v bistvu žalost. Internet, mobitel, ja. SMS, Facebook. To je v bistvu stvar, na kjer je zdaj mladina bojko ne bazira. Na žalost vidimo, da naši fantje se spuša prejšnje zgodbe, da je premalo teh aktivnosti. Ne? Jaz sem govoril s kolegi, rečemo šport, naš smučarija, naš je velik šport, naš, ne? Sploh Petar Prevci in te zadeva. Moj velik kolega je, rečemo, Primož Šolaga, ne? In so enkrat debatirali selekcije, kako selekcionizirali zadeva. Če se spomneš, je nekoč Tomba izjavil, da je začel smučati pri 15 letih. Ja, zdaj pa... Primož Šolaga je začel skakati pri 12 letih. Prej pa vse druge športe gojijo, tako da je dobil in koordinacijo, in aerobiko, in vse. Se pravi, atletika, urodna telovadba, teki, nogomet, košarka, vse, kar je žogo povezan. In je pri 12 letih, ki je začel skakati, v pol leta ujel vse svoje vrstnike, ki so že 5 let pred njim skakali. Ker je imel vse ostale športe v kombinaciji. Mi, nažalost, zdaj ljudi preveč usmerimo kar naenkrat v neki šport. Pa se mi zdi, da tudi v šolstvu tudi, ne? Ja, ker v neko zgodbo usmerimo in pa v bistvu nekateri se naveličajo, ja. So preobremenjeni, kar lahko razumem, da pri 7 letih začneš trenirati smučanje in ga delaš od 20 let vsak dan, vsak teden, vsak dan. Omejš že do 18. leta na 2 operacije. Mnog, kolen in tako naprej in je normalno, da pač enostavno pregorijo. Ta mladina pregori, ne? Se material iztroši. Ne? Se iztroši in pregori. Ne? Tako da v bistvu fizično, ja. Bi mogli imeti malo več širine, malo več tega, čeprav pa pride vas pot na ambicije staršu. Ja. In pa tla... Naj bo otrok boljši, kot sem jaz. Kot sem jaz bil in potem imaš pa tla spet. Včasih je to zelo napačno gledanje, vsaj jaz mislim. Ne? Ja, je. Sam, da je zdrav. Ne? To je bolj pomembno. Ne? Ta zgodba pri nogometu je bila pa kar dolga leta, ne? Pri... Šli ste skozi prvo ligo, zdaj je to tretja liga, ne? Ampak vse na koncu niti ni pomembno. Gledalcev pride prav tako na derbi, kot če bi obe ekipi, Rudar pa Zagorje, igrali v prvi ligi. Ne? Kar je pa lepše zdaj, ne? Pridemo gledati domače igralce. Ne? Ja, bolj reči, da je 98 let nogometa. Se pravi, probali smo prvo ligo, kjer je potem moja, bom rekel, znamenita izjava, da je prva liga bambus liga. So mi dali celo na zvezi prepoved 4 meseca upravljene funkcije, brezplačno upravljene funkcije, ampak so mi dali 4 meseca prepovedi. Posod je neke v športu, pa v nogometu, pa sploh so te neke, bom rekel, neke dogovori v zakulisju, neke te zgodbe, kjer Zagorje kot mehen klub ni mogel tukaj. Čeprav smo takrat dobro sodelovali in s predsednikom in z gospodom Gasiorjem, ki je bil tudi celo, mislim, da smo imeli en največ glasov v zvezi nogometni, ne generalno, ampak te medobčinski nogometni zvezi. Tako da je bil velik nas faktor tudi Simič Ratu, predsednik nogometne zveze. Ampak takrat je bilo v bistvu, nikoli nam pozabil one prve tekme s Primorjem, ko je v bistvu nismo mogli igrati, ker Primorje je prišlo z 11 igralci in so pač odločili, da je igrišče premokro, ne. Čeprav so bili krajni igrali do kolena v blatu, nam so pa rekli, da je igrišče premokro. In sem pa izjavil, da je prva liga bambus liga, ker pa naslednjo tekmo je prišlo Primorje igrati pa s polno postavo, 18 igralcev in so nas premagali, mislim, da 1-0, 2-0.
In jaz si govoril, ok, tudi če je naslednja tekma, mora Primorje biti z istim številom, ko je igral tisto tekmo, ko je ni imel. Uh-huh. Ne, da so pa eni, ki so bili kaznovani, niso bili več kaznovani in so prišli igrati še za eno drugo postavo. Na konc koncu se Primorje zgodil, toliko se mu je zgodil, ne? Uh-huh. Ni ga več. Ne? Zagorje, hvala Bogu, še vedno obstaja. Prva liga je bil, bom rekel, zanimiva izkušnja z tega stališča. Takrat smo imeli zelo močno ekipo. Ne? Jaz večkrat podarim, da mnogo kdo ne ve, da je pri nas Jasmin Handanović branil 3 sezone, da je Samir Handanović branil 0,5 sezone, da je bil tudi Pintol, golman pri nas državni reprezentant Bosne in tako naprej. Da smo imeli vne igravce, Krupinca, Hrvata, mnogo kje kvalitete, smo res imeli kvaliteto, kljub temu, da smo imeli tudi tudi svoje igravče. Repovš, Đolić, Voazu so že trkali na vrata, tako da nismo bili čisto skupljena ekipa, da rečem. Ni bilo 16 pa, skupljenih. Grčar, Kranc pa vsi tije. Te so kureži, da ne govorim in tako naprej. In tako naprej. Zdaj smo imeli neko tu kombinacijo, takrat si jaz hvato narediti, malo mi je uspel za savsko selekcijo za gori. Ker Rudar je bil v nižji ligi in Rudar je po prvem letu izpadu. Ti veš, da vedno črpamo mi od njih, oni od nas. Ili ti je šla tudi zraven, celo 20. Jaz sta igrala takrat pri nas, mislim, da in Hrast nima ekipe, ampak mislim, da je bil tudi ena, dva Hrastničana in smo neko selekcijo delali. To bi bila selekcija. Zdaj v tem trenutku moram reči, da grem gledati eno ali pa dve tekme, to sta dva derbija. Mm-hmm. Ampak to grem gledati, ker je užitk. Tam pa je športni naboj. In tudi smo imeli debato okoli napredovanja in tudi na zvijest malo še imam teh povezav, pa malo debatiramo. Napredovanje Zagorje v drugo ligo, si rekel, je pogojevanje lahko samo z napredovanjem Rudarja v drugo ligo. Ker sistem obstaja zaradi derbija, druga liga, unje ekipe, ki igrajo v drugi ligi, po moje noben ne pozna. Da bo prišel gledati Zagorje kontra, ne vem, ena ekipa tam brez veze. Da mi zapustimo ligo, kjer je Rudar Trbole, je to katastrofa. Ker potem zgubimo derbi. In derbi rabimo. Derbi rabimo za Savci. To je eno v treh največjih derbi, če se ne motimo v Sloveniji. Tako je ta derbi rabimo in to je en mes prej se govori o tem derbiju, pa en mes potem se govori o tem derbiju. Pa mi dva zdaj govoriva, ne? Pa mi dva govori o tem derbiju. Pa, tako da je še daleč do sezone. Tako da tudi če tretja liga ostane, nič hudega, ne? Jaz mi je to umenili ste prej to povezovanje, željo povezovanja, vem, da nikoli ni prav dobro uspelo tako v športu, kot žal, jaz mislim, da tudi to gospodarstvo, pa politično sodelovanje, kljub temu, da smo mehna regija Zasavje, kljub temu, da smo imeli dolga leta predsednika vlade, da smo imeli dolga leta, pa da imamo še vedno največ na število prebivalcev, ne, poslancev, pa se mi zdi, da pravega sodelovanja v sami zasavski regiji ni, kot je recimo sodelovanje v Saleški regiji, recimo, ne? Ker so uspeli. V zasavju pa nismo. Znani Saleški lobi. Tle je do bistvu politika. To je politika lahko naredi tudi veliko škoda. Ne? In da, če se naši župani ne morejo med sabo dogovoriti, jaz poznam Jeriča že dolgo časa, ker je malo leto starej od mene. Poznam Matjaža tudi, to je nove drbovske županje, ne poznam, ker je pač tukaj mlajša. Pa mislim, da je odprta za neke sodelave, mislim, da ni taka, da bi bila nekaj zaprta. To je v bistvu stvar politike, da se zavemo enkrat, da Zasavje ne bo dobil načenkan. Zasavje ne bo noben načenko. Zasavje kvečem ne jemujejo, ne? Kakor vidiš, elektrarna, rudnik, zgodbe se podirajo. Cementarno smo sami spravili ven, ne? No, cementarna zdaj to so različni pogledi do cementarna, tako da to ne bi komentiral, to so težke debate. To je pač lastnik je Lafaršin in lastniki odločajo svoje zgodbe. Mi v bistvu včasih pozabljamo, da nismo več v socializmi. Da je delal sem več lastnik fabrike. Da je lastnik je tam nekdo, ki ima kapital. Ne? In ne vem, kje piše bom karikiral, TV je v bistvu v lasti slovenskih lastnikov, ki je piše, če recimo TV, da se proda nekem tujcu, vsaka stvar ima svojo ceno, nikoli ni nemogoče nekaj prodati, ali pa ETV, ali pa EVJ, da rečemo tako, ne.
In potem on vid konkurenco in firma zapre. In tle ni... Vedno je odvisno, kdo ni kupi. Zgodbe, ni zgodbe, tle ne moš, ni orožja, ni... protestira se da v državnih službih, v državnih zadevih, to se da stavkati in protestirati, v privatnih je pa to, mislim, da malo teže. No. Ja. Na žalost. Tako jaz je, sem bil vedno malo kot socialistični direktor, pa sem bil vedno malo tudi nagen k temu, da tudi podjetje naše ne deluje, tako da sem jaz lastnik, pa nekaj trda roka, pa vedno je neka diskusija, debate, rešitev problemov, bom rekel, delamo skupno in se dogovorimo. Ne, jaz rečem takole, pa je zadeva rešena. Medtem, ko pa Lafarge je v cementarni in če Lafarge ne bo najdel profita, bo pač cementarno zaprl. Ne? In to je to, ne. In ne vem, če se spomnite, pred leti, ko ste imeli v Cankarjem domu sejem rudarstva, če se namotim tako nekako, ja. Tam je bil tudi takratni direktor rudnika Velenje, gospod Medved. In mi smo takrat posneli izjavo in on je takrat izrazil pripravljenosti nadaljevati s pridobivanjem premoga v Trbo v Hrastniku, takrat se je govorilo o Brnci. Ne? Seveda, potem do tega ni prišlo. Rekli ste že prej, da nazaj ne gledate veliko, zdaj je to končana zgodba. Dejstvo je, da je rudnik, kar se rudnika tiče, kar se ostajega, kar je povezano z rudnikom, da je to končana zgodba. Pa vendarle, takrat je ponudil roko, se je meni izdelo, ne? Pa se mi zdi, da tudi zasavljal tisti vodstveni kader takrat v rudniku ni bil pripravljen sprejeti. Jaz sem dobil takšen občutek, ker vem, da so takrat vsi želeli imeti tist posnetek, kaj on dejal, ne? Da se glih Milan omenil, moram reči, ker so na televiziji sožalje, ker sem dan zvedel, da mu je moral oče, tako da sem poslal SMS, ni več upleteno premogovnik Velenje, pač bil zamenjen pred leti. Takrat je bila res na volja premogovnika, da odprejo premog. In je še vedno koplje. Ampak premogovnik Velenje rekel, da brez uprave. Se pravi, oni rabijo pisarno. Oni imajo tehnologijo, imajo znanje, imajo delavce iz premogovnika, iz RTH-ja, ki bojo direktno bili na delo v jami. Normalno une službe, ko rabijo biti zraven, varstvo pri delu, tehnični direktor, to ja, ampak vso upravo, se pravi, finance, direktor, kadrovska, to. To pa bi vse imel premogovnik Velenje. Ne. Tako da jaz sem takrat... Res so kazali lepo volo, ne? Verjetno se je zgodba ostavila na politik, kjer pa v bistvu nisem bil zraven, več, da je bila odločitev, da se elektrarna zaprejem, se pravi, da se tudi RTH zaprejem, tako da ne vem, čeprav se ostavila, bila je pa velika volja premogovnika. Čeprav so potem tudi poslovodstvo rudnika kakšno leto, dve leti kasneje, potem tudi še peljali to zgodbo z Brnco, ne? Pa spremenili to uredbo, da če je rudniku zapirano, da lahko nekaj drugega odprejo še vedno. Ne? Elaborate delali, ampak očitno tudi interesa pri samem poslovodstvu ni bilo, ne? Da nekdo jaz drug prevzame. Približno tako, ne? Če je res na voljo, pa res na men. Se da vse dokovali. Potem se da narediti. Žal, če pa je blef, če pa je, bom rekel, prekrižen prst od zadi, je pa to druga stvar. Mislim, da je tudi Slovenija ni dobila direktnega signala, da to hočemo narediti. In da ni dobila. Mislim, dobro, ok, elektrarna, kakorkoli elektrarna. Cena pridobivanja premoga, vemo, da je bila previsoka. Ne? Uh-huh. Ampak v bistvu, če je volja, je tudi pot. Če pa ni volje, pa ni poti. Da pa igraš neko, bom rekel, politično zgodbo, pa s tem podaljšuješ čas zapiranja, se pravi, da si si vzel, bom rekel, da greva obada v penzijo, pa da sva za to tukaj sajta nekaj lobirala, pa nič resnega. Je pa to potem druga stvar. Jaz mislim, da konec koncu ni prav, da se je zaprla elektrarna pa rudnik, z druge strani pa prav. Ker jaz sem skoraj pripričan, če bi šel zdaj delati verjetno intervju v Hrastnem bo Trbole, da naj začnejo spet kopati premog, bi ti rekel, da če se hecaš, ne? Uh-huh. Da pet mal domov. Ne? Oziroma, če vmenš v Zagorje, ki so že vsi pozabili, da se kdaj kopa premog, da bi spet, vemo, da so tle ogromne zaloge premoga. V Zagorje kompletni RCRR leži na premogu, Konkava leži do Moravč. Tle je 100 milijonov ton zalog črnega premoga pravoga.
In da bi zdaj omenil, da gremo kupati prejamo, bi te rekli, da je nekaj narobe stavo. Mislim, pet malih psihijatri pa se malo vpraši. Ne spoznamo več tega blata, ki smo ga čas imeli. Ja, prvič to, drugič pa tudi se mi zdi, da v vseh teh letih vsa ta zasavska mesta se krasila, so se lepšala, so se gradili, ne vem, so se gradile ploščadi, so se trgi gradili, tudi infrastruktura se je zgradila, zelo malo se je pa zgradilo. Tudi po tem, ko se je rudnik zapiral, ne, kakšna nova, da bi se delavci prerasporedili, kakšne nove firme. Vse nekaj jih je nastalo. Ne moreš reči, da ni nič, ne, ampak premalo. Ne. Večino se zdaj delavci iz Zasavja vozijo v Ljubljano oziroma drugam. Ne. Zelo malo delovnih mest je tu. Nekaj jih na srečo je, ne. Nekaj dobrih gospodarstvenikov. Ne. Zasavje je bolj kot nerad razpadno naselje. Ne. V bistvu upokojenci, trgovine. Vse, kar bi se pa gradile, pa moteče lahko. Ne. Kar neki, ne vem, imam občutku, da je bila ena zaspana princeska, neki drema. Mogoče bo ta dremež bil prebojan. Je pa dejstvo, da naredil se Siporex leta 1984, ne, ampak to je bila partijska direktiva, rudnik se zapira in bub, naredimo Siporex, 250 ljudi se prej zaposlil Siporex. To je bilo nekoč možno. Zdaj, mislim, da tega ni možno več narediti. Ne. Ni možno več tega narediti. Ne moreš v bistvu, mislim, da je to bolj ne naloga naših lokalnih politikov, ker pač na tem nivoju ne more posežiti v delč. Je to bolj naloga premijeja pa vlade, da bom rekel, zdaj karikiram, nekaj BMW ima milijon zaposlenih worldwide in da zdaj spet karikiram gospod Cira gre gospe Merkel pa reče, da je eno fabriko BMW-a pa da je ta 10,000 ljudi zaposliti v Zasavju, ko so bogi, mislim, da to ne bi smel biti problem. Ampak je pač, oziroma lahko je problem, ne? Ampak je pač treba jeti prošno z nekim zgodbami, je pa res, da verjetno ne more pa tudi za Savo imeti pripravljeno zemljišče, prostore. Pa sprejeti tudi pa to. Pa sprejeti ne? Zdaj, brez nekih problemov. Smo že res spalno naselje, nič se nas moti, če je kakšna fabrika blizu. Ne? Meni je žal, da je spet vnesnaženo Zagorje rata tako kot je. Ne? Meni je žal, ko smo imeli Zagorje že zelo čisto mesto, jaz sem ponosen hodil okoli po svetu, ne? Zdaj me je kolega omenil, da ko ima belo srajco tako, kot jaz pa ti, ne, da ima, se mu pozna prah na srajca, je to res možno. Siko verjetno je res možno. Prej so gulja, ne more na cesto prijati, ker je tukaj prometa čez Zagorje. Je zastupen prebivalce, da je kurjenje drago, da je plin drag, da je v bistvu dober olje zdaj ceneje, ampak da je to pač drago in da je najcenejši od drva. Plus tega država prosperira kurjenje s peleti in z drvem, ne pa plin. Zdaj, v bistvu mi subvencioniramo prašne delce, če karikiram. In Zagorje bo težko vam spraviti iz tega. Ne? Definitivno se skoraj počutim v Bosniku v Zagorje, ker 5-6 let nazaj je bilo Zagorje čisto. Še v Bosno je bilo železarne uno, je bilo vse v tam, ne, zdaj pa tam, v tam in tle v tam. Ne, tako da v bistvu... Potem pa še tisto, ne, ker sami zgradimo, recimo, lokalna skupnost, ne, potem glavno cesto, prometnico, ne zgradimo obvoznico, ampak uvoznico, ne, ves tranzit čez mestno središče. Ne vem, lahko bi se znanjem, ki so ga imeli tudi rudari, ne, zgradilo kje drugje, kako kje ne? Prekopalo, ne vem. Jaz mislim, to je občinska politika, to so govorila že prej, to je v bistvu so občinski prostorski načrti in plani. Zdaj, ona obvoznica v narekovaje, ki je bila zgarjena, ki je v bistvu uvoznica, ne? Glavna cesta, če zagorja, je v bistvu pač nos vso težo nos prometa. Tako da v bistvu preko niso bile vinjete, ne? Ko je bilo treba plačevati cestnino, so še vozili zaletijo pa po unji strani. Zdaj, so pa vinjete, je pa v bistvu najbolj enostavno jeti na Trojane pa na avtocesto, ne? Ker je v bistvu te nekošta nač, ker vinjeto kup samo enkrat na let. Ne? Je zdaj Zagorje definitivno obremenjen za vsemi temi avtomobili. Doline naše so pa take, kot so. Takšne, kot so, ne. Žal, greba še malce na vašo podjetje.
TVL. Brada je že kar dolga, ne? Od leta 1990-91, ne? Decembra se je začelo, 90. leta, z 12. Zdaj pa se koliko? Ja, trenutno se je 31, bilo nas je tudi 45. Ampak, bile so verjetno nihanja. Nihanja, ne? Tako poslovno, kot po številu zaposlenih. In kako zdaj stojite? Trenutno je tako, da v bistvu, ko vsi število zaposlenih varira za količino posla. To se v bistvu prilagajamo vsi, vse privat firme se pač moramo tako prilagajati. Zanimivo, smo, ne? Privat firma, ne? V državni upravi, ko pa gledamo, ne? Pa celo raste, ne? Nimam vpliva na to, tako da v bistvu nekaj ja. Komentira, državno upravo, več državno upravo. Ampak, bom rekel tako, TVL gre zdaj od lani naprej z enim projektom TVL number one, kar pomeni, da TVL hoče biti številka ena na svojem področju v Evropi in tudi worldwide. Kje? Na področju senzorike in detekcije plinov. To je, v bistvu, ki se uporablja kje? To je lahko, to je široko področje. Mi v bistvu najbolj smo znani po rodarstvu, da delamo senzoriko v rodarstvu, ampak delamo to tudi v kemični industriji, v farmaciji, v privatnih domovih in tako naprej. Tako da v bistvu to je ta cilj, TVL number one. Trenutno z vsemi krizami so se dogajale, eksplozija v Turčiji, velika nesreča v Turčiji, Bosna, te rodarske zgodbe se dogajajo, a je v bistvu, bom rekel, na trgu preživela angleška firma in mi. In mi se zdaj z njimi konkuriramo in v Bosni, in v Turčiji, in v Indiji, kamorkoli gremo, smo te dve firme, ki v bistvu tangiramo na isti trg. Na zunanji industriji, se pravi, kar se tiče pa individualnih hiš in stanovanj, je pa naš kanari izdelek, ko ga že prodajamo leta v Malezijo, redno kupuje Malezija, to je senzor plina za gospodinstvo. Zdaj pa trenutno je pa, imamo pa ofenziva v Bangladešu in v Indiji. To pa je velik trg. Bangladeš, ko nekomu meniš, dokler nisem jaz lani začel te kontakte vzpostavljati, pa bil v Bangladešu, če nekomu meniš Bangladeš, kaj je to, ne, brez veze, ne. Kaj je to, ne? Tekstil, rekla, ne? V bistvu vsi pomislili na tekstil. Bangladeš ima cirka 160 milijonov prebivalcev, Daka glavno mesto ima 200 milijonov prebivalcev, ne? Tako da v bistvu, potem, ko si tam vidiš, v kjerih, kaj smo mi, ne? V kjeri količini govoriš, ne? Na omeš, da ima Slovenija 2 milijona, itak je to en hotel, ne? Samo glavnem je zanimive so zgodbe, ne? Plin, oni se ne ogrevajo, ker me je topel, ne? Nimajo ogrevanja, ne? In jaz mislim, da je to brezvezen produkt, ne? Se ne ogrevajo, ne? Ne, oni imajo plin za stojen. Dobro, pa nas je pocen, ni pocen več, ampak rečemo, da je pocen, tam je pa za stojen. In oni imajo narejene kuhne na plin štedilnike in to deluje tako, da on enkrat prežge plin in ga ne ugasne več. Ker ne znajo rokovati z njim, sploh nimajo v krvi tega, da je treba nekaj ugasniti, ali pa prežgatneno, ali pa krkoli. Ne? In potem normalno, ker bo to gori, imajo pa tudi prepih imamo poksi, ne? In pa plin ugasne. Ne? Mislim, ogen jim ugasne. Yeah, a plin pa še vedno teče. Ne? In imajo približno tedensko par eksplozij. In zdaj je tlej ta naša tržna niša, preko kolega, ko ima dol firmo, ki je tudi zastopnik Etija, tudi Etija izlake prodaja, tudi Iskro prodaja, močnejša firma, tudi Pipistrela, probamo prodati dol, sploh je Pipistrel prodal v Indijo 250 avionov, ima zdaj ambicije vojsko, preko ne? Vojske v Bangladeš, TVL je podpisal za Pipistrelom letter of intent, tako da je TV zastopnik Pipistrela na trgu Bangladeša, jo poskoro lepo poznam, tako da, veš, ker je tudi tvoj prijatelj, oziroma znanc, tako da v bistvu imamo tle kar ambicije v Bangladešu. No. Sicer traja, na vseh teh trgih traja, da prebiješ let, da začneš nekaj delati, ampak je pa. V benem pa je tudi to bistveno drugačen trg kot evropski trg, ali pa bom rekel, balkanski ali pa trg bivših jugoslovanskih republik,
kjer smo nekoč skupaj živeli? Pa, ko ne rečem. V bistvu je lahko se, zdaj se boš mogoče smejo, imamo odzadi še en velik projekt. To je pa copy-paste premogovnika Velenje pa Šoštanja. Njim so premogovnike vse pokupili Kitajci pa Korejci. Tako da v bistvu premogovnikov nima več, niti elektrarno svoje lasti. In da je government projekt, se pravi vladni projekt, je copy-paste tem, da oni hoče narediti elektrarno 800 mega, pa 5 milijona ton premoga. Mi imamo pa Velenje 4 milijona ton, pa 600 mega. Uh-huh. V bistvu skoraj copy-paste, pa ja. Treba se da to zrevitalizirati. Bili so na obisku v premogovniku, bili smo na Rudisu, ker je šel konzulting firmo, Rudis nas je pel v Šoštanj, da vidi zadeva. In to je tudi ena od zgodb, ko jo hočemo zlobirati, da pridemo v prvo kot konzulting, potem pa kot odpiralci del. Nad premogovnikom so bili navdušen zelo, ker je v bistvu lahko naredijo dnevnik op, ampak in ekologi ne dovolijo tega, tudi v Bangladešu ekologi ne dovolijo dnevnega kopa, ampak hoče imeti podzemni kop in potem so videli revitalizacijo prostorov premogovnikov, tisti bazenček, pa bajer, in so bili navdušen, kako se da to narediti. Ne? Tako da mislim, da imamo dobre šanse, da je zelo ena šansa, pa unak sem te mislil ment, ne, je pa smešno, ker smo Tito Jugoslavija. Ne? Še vedno. Lobirajo Američani in Rusi. Američani in Rusi lobirajo. Prednost naše je okay, Evropa, kvaliteta evropska. Slovenci imajo kot nemško kvaliteto, to smo zelo lepo zapisali. Po kvaliteti. To je to, se pravi, nemška kvaliteta iz Evrope, ampak iz države Tita. Neuvrščenih držav bivših, ne? In to je... Ne zamirajo se ne Rusem, ne zamirajo se ne Američanom, ker je pač dubo en tla iz naših prostorov. Ne? Tako da upam, da imamo tla neki... Naredili so pa to ogromni projekti, ogromno lobiranje, za ogromno zakulisnih igar. In če to... dobite tu posel za vaše izdelke, ste sploh sposobni proizvesti tako količino? To lahko, to ni problem. Problem je sam, če ni dela. Tipo, ne, če je del, se stop skupi in v bistvu... Tudi s kakšno širitvijo? Ni problem, tudi s okolico, tudi z, ne vem... Uh-huh. S pomočjo ostalih. Če dobro vem, je tažno nezaposlenih v Zagorje, ne? Približno 800, ne? Tam nek. No, ja. Brezposelnih. Ne? Se pravi, če je treba, se angažira sila in se da narediti. Ne? No, res, da številka je visoka, ampak ko pa iščete kader, recimo za proizvodno, ga je lahko dobiti? So pa težave. To so pa težave, to pa moram priznati. Ne? V bistvu je v moji branji celo tako, da nam kadre kradejo, da rečemo v narekovajih. Uh-huh. Ker specialistov na tej opremi je zelo malo. Specialistov elektro... Na ekspozijsko vanje elektro opreme. Uh-huh. In je zelo malo. Gre na to, da imamo mi zelo uspešno servisno ekipo, ki zelo dobro dela, ampak dela tudi na terenu. Mi letno delamo, vzdržujemo Lek, Krko, Prevoz in tako naprej, nam vsake drug sajta, kjer ga ukradejo. Ne? Tako, ko vidijo, da imamo specialista in nažalost smo v Zasavju še vedno s plačam na nekem nivoju 30%, 40% pod Ljubljano. Ne? In to že lahko prevaga. Ponudba vrševanje, kader je izobražen, narejen, naučen in ga pač odpelajo. Jaz nisem bil nikoli človek, ki bi rekel, ne smeš jati. Jaz pravim vsakem, sploh vidim mlade družine, pa ko hoče imeti ambicije in mu, bom rekel, na konc plača predstavlja velik, ne, mu nimam kje niti očitati, izvoli. Pojdi, ne? Pet, ne, nimam kje. Pa se pa spet mučimo z novimi kadri. S tem, da moram reči, da imamo srečo pri tem, ker je trenutno v firmi, moram reči, da je zelo kvaliteten kader, ne kar kvaliteten, ampak zelo kvaliteten kader, z staro gardo, ki je še vedno v firmi, Kajšek, Javršek, Drame, Omahne, pa tako, ne? Omahne, Živko in tako naprej, Primo Zupan, Vesna Burkac, zelo kvaliteten kader. Je pa res, da bomo pa v kratkem mogli drastično razširiti prodajo, tako da bo
Imamo še malo dogovora z konzultantom, kaj razširiti in kako. Prodajo, to pomeni tudi razširiti, povečati potem tudi proizvodno? Tudi, ja. Tudi. Posredno. Ampak torej, prvo da se lahko prvo... tisti, ki poslušajo, lahko pričakujejo, da bodo kakšni razpisi? Prvo in prvo mislim, da bomo s konzultanta naredila kompletni plan, ki je v enem mesecu, dveh mesecih, kako in kaj. Mislim pa, da bomo prodajo najmanj podvojili. Število zaposlenih bodo najmanj podvojili. Ker pomeni tehnična prodaja, se pravi inženjeri. Prostorsko, navadno, pa niste otesneni. Prostora imamo dost. Je dovolj. Je možnosti še kakšno širitev, če bi se to v naslednjih letih še širilo? Glede na to, da je lastnik stavbe naprej proti Promontu, naso lastnik Bredovar Gaber, ne, oziroma Gibeton MTO, je tist del v bistvu še prazne, tako da ne bi smel biti problem, da razširimo ta del v proizvodnje. Ne. Ampak bistveno je prvo je neka, bom rekel, tuja logika, kjer jaz nisem čist razumel v štartu, pa mogoče je tudi, kjer gledalcu ni slišal, je število delavcev v razvoju krat dva mora imeti prodajo. Te logike jaz nisem slišal do zdaj, ampak se pravi, prinesel v razvoju 4 zaposleni, v prodaji po tej logiki bi mogli biti 8 zaposleni. Trenutno so pa 4. Se pravi, da tle bo treba pojačiti. Seveda so pa važni potem rezultati, ne? Je pa treba ja, robo pa prodati. Ne? Mimo grede, ob koncu sva blok v Kisovcu, nekaj časa ste tudi o tem razmišljali? Naša Kisovčanka je nažalost padla v dobe recesije v letu 2009. Tako da, hvala Bogu, da nismo takrat šli v izgradno. Ker že z zakupom zemljišča smo imeli probleme, še zdaj imamo malo problem v likvidnosti zaradi tega, ker je takrat ta zemljišča ni bil glih pocen. Uh-huh. Da bi bilo verjetno poceni enkrat, ena druga zgodba. Tudi malce revolta je bilo tudi, ne? Kako bo dovoz urejen. Dovoz je klobasa nekaj narisana, tam je bilo razgovor z stanovalci, v glavnem na koncu je opa pri nas bil sprejet občinski, prostorski podrobni, tako da v bistvu ta Kisovčanka je narisana v grobem obsegu, vemo 2x27 stanovanj, garažna hiša, lokali za zdravnika, zobozdravnika, pa lekarno in pravnike. V bistvu je zdaj čas v razmišljanju, moram reči, da razmišljamo o tem, da bi zdaj pokrenili zadevo naprej. S tem, da TVL s temi frontami, ki imamo odprte na tržnih zadevih, nima sredstva, da bi jih vezal na izgradno stanovanjskega bloka. Uh-huh. Tle razmišljamo o javno-zasebnem partnerstvu, da našo zemljo enostavno damo v partnerstvo in da jim potem, malo smo imeli razgovor z delovsko hranilnico, da potem en ali občina, ali delovska hranilnica, karkoli, da začne. S to izgradno javno-zasebno partnerstvo je zelo moderno zadnje čase, ne? Tako da v bistvu bi razmišljal o tej smeri. Bom rekel tako, jaz sem malo... Prejšnji teden sem malo začudil, ker sem slišal, da Rudi zida v Trbolah. Ne? Trbolek ima v bistvu 5000 prebivalcev menj, ki jih imel pred leti, se pravi, da ima najmen 2500 stanovanj viška, zdaj da Rudi zida tam par stadion Rudarja, ne, blok, varovana stanovanja, kako pač. Ja, nasproti, na bivši sedmija, ne. Medtem, ko Zagorje pa po številu prebivalcev zrasto, ne, kot smo čez Trbole kot občina, ne, ba je. Za nekaj malega, ja. Ba je, ampak ne zidamo pa nič, ne. Uh-huh. Zadnja zadeva je bil ta blok v Kisovci, mislim, da ne. Uh-huh. Marela, Vašičov blok. Ja. Tako da, mislim, da tla ne bi smel biti problem, mogoče celo preprojektirati, ker takrat se je blok risal na 65 kvadratov stanovanja. Mogoče je bilo to malo pretirano, mogoče treba preprojektirati na 45 kvadratov ali pa kaj tam zelo logičnega. Pa neki garsonjer več, pa ne vem, to je v bistvu stvar odločitev, ampak ne spimo na tem projektu. Nekaj bomo naredili, ne sam. Velike tudi stvar politike in politične volje. Pustimo čas v čas. Še za konec. Je vlada pa slovensko, tisti, ki odločajo slovenskem gospodarstvu, naklonjeno podjetjem, gospodarstvenikom? Je slovenska država naklonjena? Jaz moram reči, da mi furamo dve vrste diplomacije. Ena je diplomacija zunanja preko gospodarske zbornice Slovenije, druga je pa gospodarska diplomacija preko ministra zunanje zadeve, MZZ.
ko prije to v neko sodelavo, se pravi, da je en skupen projekt, ker upam, da bomo naredili za Bangladeš skupen projekt, potem zadeva, mislim, da kar lepo funkcionira. Ker se tiče sam gospodarske zbornice, mislim, da dela fantastičen s temi projekti zunanjimi, z B2B mitingi, z srednjim mreženjem in tako naprej, tako da bilo, kjer je v gospodarski, se lahko v te zgodbe vključi. Jaz sem zelo pletjen v gospodarsko zbornico, to malo bo zdaj poznan zgodbe. Ko gre pa zunanje ministrstvo, pa MZZ samo nekam, jaz sem bil dvakrat z njimi, da smo bili skupaj preko gospodarske, sam pa nisem šel. Ne? Sem pa slišal tle, bom rekel, nekaj negativnih kritik, ker ni bilo pripravljenosti za B2B. Moram vedeti, da funkcionira zgodba, če ga delegacije Slovenije v eno državo, ki je nekje druge, se gospodarska zbornica poveže z UNO in oni organizirajo sestanke, naredijo B2B in je vse dogovorjen. Ker je čas zastojen, čas pa ni. Čas celo gospodarska plačuje UNEM, da organizira sestanke. Jaz smo v Dubaju, smo bili zastojen, ker je bilo preseneče. Dubaj je sam najdu partner za razvoj. Ko gre pa to preko MZZ-ja, ne, je pa to, mislim, da malo slabo organiziran. Tako da nisem še šel, tako da ne morem glih, bom rekel, kritizirati. Sem pa od kolegov slišal, da so šli kar na izgled, da ni bilo niti resnih sogovornikov, niti, oziroma, da so bili, pa so odpovedali in so prišli napisali 5 sestankov, pa ni bilo nobenega, ker pač nobenega ni bilo in ni bilo odpovedi resne. Tako da delamo na dveh terenih, mislim, tla, tudi MZZ se trud. Moram, da se trud tudi MZZ. Tako da v bistvu pa gospodarski minister, pa vse, ampak Slovenija je mehna in še več vključevati gospodarsko. Še več je treba vključevati gospodarsko, ja. Jaz upam, ne, da bo čim manj izletov, pa da bo čim več takih plodnih sestankov, ki bodo dali tudi kakšen posel slovenskim podjetjem, tudi zasavskim, ne, predvsem zasavskim, če smo v Zasavi. Čas za najin pogovor se je iztekel. Hvala za obisk v studio, pa še da je dobrodošli. Igor, hvala lepa. Hvala pa tudi vam za pozornost in srečno.